Ob dnevu spomina na mrtve 1. novembru je bilo po Sloveniji na Gorenjskem veliko komemoracij. Zelo pomembna za našo gorenjsko regijo in celotno Slovenijo pa je bila kot vsako leto v Begunjah na Gorenjskem, na grobišču talcev. Zveza borcev Radovljica je pripravila ob odličnem ozvočenju tudi odličen program s pesmijo in recitalom. Pa prisluhnimo pesmi. Slavnostni govornik je bil predsednik Zveze borcev Slovenije Marijan Križman, prihajajoči iz Primorske, ki je v govoru poudaril pomen medsebojnega sodelovanja in spoštovanja ter svobode Slovencev, za čigar cilj je, da je v tukajšnjih zaporih bilo v času druge svetovne vojne zaprtih preko 11 tisoč zapornikov, ki so se borili za današnjo svobodno samostojno Slovenijo in pomen spomina na preko 800 talcev pokopanih na tem mestu pod temi hladnimi kamni, ki so žrtvovali največ, kar človek ima svoje življenje.